Čau! Dobrodošli nazaj na kanalu Džungla. Danes bomo snemali video Nikoli nisem oziroma Never have I ever. In če dobimo 3000 lajkov, bomo posneli še bolj pekoč oziroma pikanten del. Da se pripravite. V glavnem, hiter lajkite, da dobimo 3000 lajkov, šerite me prende, komentirite, valda. Pa kje lep ga reči na spodi, no? Ok, gremo na video. Greš gledat, mislim, kupiš karto za en film, pa greš 15 filmov gledat. Z isto karto. Ja, ok. Kupo, jaz sem mislila, da pa skoč ni kupila, pa šla ti s en film pogledat. Ja, se lahko zbežiš not. Res? Pa ta. Ja, so malo. Si lahko. Ja. Čak je malo. To je to. Daj, smo 3-4-2. 3-4-2. 7. Nisem. To ni, jaz nisem. Kaj je samo to? Človek, za računalnikom ni televizija. Je pa dobro, dobro. Kaj ti njela? Kako nisi cijelo moč nič gledati? Mor ne za televizijo biti. Res, man. Ne, meni to brez veze. Zakaj? Se, jaz vam pač košem, da če se pa zgodi. No, meni nikoli. Smo, da se simpa. Smo. Ne, sem, nisem. Kdo je? Kdo je? Pač kot da si vsak tam letal, ne? Kava, no? Ti si? Vsak dan. Ne, nismo vsak dan, samo smo enkrat zamodili po nesreči. A ja. Kava, ne, če da vatno znaš, kako je to kaj pravda? Gužba na cesti, velika gužba. Jaz sem starši policaja. Wow, ti se vsak dan boliš policaja. Jaz sem štek policaja, sam vse. Sam? 3-4. A čakamo. Kaj pa čakaj? Ok, vsi smo, ali se smo vsi bili. Ok, kaj pa bilo, ajde. Ti ved goj. Kaj pa bilo, rene, kaj bilo po tebi? To pa ne bom zdaj. Ja. To pa zasebno. Slikali smo se na Ptuju z mojim matom, a ne? Ja, samo res, ja. Slik s policajem. Kaj pa vi, gospodični? Mi smo imeli ropa. Mene so več kot stavili na mojemu ziku. Načemo? Jaz sem pa tako, vi vsi vete, kaj to pomeni, ker jaz ne. Motorček, si. Skuter. Aja, peskica. Ne, ni peska, je zip. Ok, pri vas na primorske. Tako se rače. Ne, peska je peska, zip je zip. Ok, firma. Ti ste zdaj na stopu, da je sam. Nisem, ne, sam. Ok, ni jaz sam. Jaz vam edinam ne odgovor. Kaj si ti v krov? V krov. Kaj si ti v krov? Ja, v krodu, no se to čuje. Fuj, v krov. V krodu. Kaj si ti v krodu? Če veš kot Kia, on do on. Noga seri. Noga seri. Čuj. Čuj. Noga seri, čuj. Če ne, da on v krov. Jaz sem pa da v krov. Cijel, da odmuta, ali ne so. Res. Krov. Grav. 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 Ocean. Čak je dransko morje ni ocean, ali? Oj. Oj, ja se to znam. Jadransko morje? Je morje. Ni
Kaj govorijo, ti je moja sloga. Ja, samo vedno je nekje morje, veš. Ocean je samo ocean. Kjerkoli si je v obali morje, nikoli nikjer ni ocean v obali. Vedno je neko morje. Ok, ja, ne reče se pa ocean za brez veze, ali? Ja, pa ocean je samo na sredini. Ja, ki se še nisi povedal? Ne! Ali prišli se prišli v zdolje? Ne vem, ne moram se odločiti. Ti se še nisi povedal. Ja, še nisem videl vode. Ok, sem, sem. Ti ima sem? Nisi ti še kukil? V morju ali v oceanu? To ni vaš. To je za ta video to. Če ti je bil video všeč, hiter, pokomentiri pa... Če se recimo ti nisi še naredil v življenju. Vglavnom vse možnosti, ki so sam dislike, ne? Ok, to je to. Pa subscribe, moraš nujno, tule. Pač tu nekaj bo subscribe. Pa zadnji video. Pa tole. Pa ta video, ko vam ga mi priporočamo. Vsi. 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 Konkretno. Subscribe pa nujno. To je to. Da.